državni zbor zadržal gradnjo kanala C0. Kmetijska ministrica Aleksandra Pivec upletena v več afer. Bo Slovenija sprejela migrante iz Vučjaka? Zdravljenje z genomom človeške ribice. Lepo pozdravljeni, drage gledalke, spoštovani gledalci, gledate novice na Nova24 TV. Državni zbor je v petek na izredni seji Ministrstvu za okolje in prostor priporočil, naj do pridobitve dokumentacije in presoje vplivov na okolje zadrži gradnjo kanalizacijskega kanala C0 na kraku od Broda do Ježice. Priporočili so mu tudi naj preveri postopke umeščanja trase cevovoda v prostor. Na izredni seji državnega zbora, ki je potekala v petek 22. novembra, je dr. Anže Logar v imenu SDS predstavil problematiko skrajno neodgovorne gradnje kanalizacijskega kanala C0, ki bi lahko ogrozil oskrbo z vodo za vse Ljubljančane in Ljubljančanke. Paradni projekt župana Zorana Jankoviča je že dokazano nezakonit, saj nima občina pridobljenega niti polnega gradbenega dovoljenja. Še več, lokalni kmetje so bili že večkrat deležni groženj strani mestne uprave, nazadnje pa je, pozor, gradbeno mehanizacijo ne ljudi ščitila kar policija. To dejanje je sodu izbilo dno. Še več, celo geološko poročilo je pokazalo, da se projekt izvaja na neprimernem prostoru. Okoljevarstveniki opozarjajo, da gre za gradnjo objekta na aktivni geološki prelomnici, kjer so potresi stalnica. Strokovnjaki z področja gradbeništva, geomehanike in geologije so tudi opozorili, da projekt ne zagotavlja popolne nepropustnosti. Po domače to pomeni, da ni nobenega zagotovila, da fekalije ne bodo tekle v pitno vodo. Zanimivo, da za ta projekt Ministrstvo za okolje, ki sicer bdi nad vsakim uporabnikom greznice, ni zahtevalo presoje vplivov na okolje. V tem projektu pa se tudi hudo krši človekove pravice, natančneje pravico do zasebne lastnine. V tem projektu se tudi ne spoštuje zasebna lastnina. Izvajalec del kot buldožer rovari po zasebnih zemljiščih, na katerih nima služnostne pravice, dela zunaj dovoljenja, gradbenega dovoljenja, ki mu omejuje pas na 6 metrov, pa prosto razpolaga z 16-metrskim prostorom. Sklepe, ki so jih predlagali, tako opozicijski kot koalicijski poslanci, podpirajo vse poslanske skupine brez odstopanj. Tudi v SMC-ju se sprašujemo, kako je možno, da lahko nekdo gradi kanalizacijo nad vodonosnikom, ob tem, da presoja vplivov na okolje nikoli ni bila sploh izvedena. Vsakemu je lahko jasno, da tukaj nekaj smrdi. Vse dokler se vse to ne razčisti, je treba nadaljevanje gradnje kanalizacijskega voda čez najstrožje vodovarstveno območje ustaviti. Ne na posameznem delu, ampak v celoti. Da je mestna občina Ljubljana pri zasnovi projekta namenoma zaobšla celostno presojo vplivov na okolje. S tem pa ogroža tako izvedbo projekta kot čisto pitno vodo za skoraj 300 tisoč ljudi v prestolnici. Takšno vodenje projektov je nesprejemljivo in ga v Novi Sloveniji ostro obsojamo. Vsaj do določene mere se torej kaže, da je skrb Ljubljančanov upravičena in da moramo projektu nujno posvetiti pozornost. In glej ga zlomka, ustanovitelj tega javnega podjetja, ki trdi, da se zaveda pomembnosti varovanja vodnih virov, torej mestna občina Ljubljana, svoj projekt izgradnje kanalizacije vodi ravno nad vodovarstvenim zajetjem. Pa razumi, kdor more. Kako lahko nekdo, ki je strokovnjak, sploh pomisli na to, da bo začel zgradnjo kanalizacije čez vodonosnik, ki zagotavlja več kot 300 tisoč prebivalcem Ljubljane 90% dnevnih potreb po pitni vodi. Gradnja 120 km kanalizacije čez 3 občine je projekt, ki po našem mnenju zahteva celovito presojo vplivov na okolje. Ustavna pravica do pitne vode ter do zdravega
življenjskega okolja nista le deklarativni dikciji, na katere se tako radi opiramo ob raznih slovesnostih, temveč od nas terjajo največjo mero odgovornosti in delo vseh pristojnih. Ministrstvo je s projektom seznanjeno že več leta, zanimivo, do sedaj ni mignilo niti s prstom. Dogaja se nekaj podobnega kot pri Magni, ko so vse državne agencije ugotovile, da ni nobene škode za okolje, če kemično lakirnico postavijo na vodovarstveno območje. A pri kanalu C0 je očitno pritisk večji, minister Zajc stisnjeno kot je naročil revizijo projekta. Revizija je pokazala na sum nepravilnosti v odločitvah in slabih praks v postopkih, predvsem v smislu sledljivosti in kontrole. Zato sem že izdal navodila organom v sestavi, da se te prakse izboljšajo in kako naj jih izboljšajo. A ne gre za to, da se prakse izboljšajo za naprej, pač pa da se ta skrajno škodljivi projekt ustavi. Tu je ministrstvo popolnoma pogorelo. Še več, očitno je ministrstvo talec ljubljanskega šerifa. Kar reče mestni trg 1, na to naredi Arso in potem dopusti ministrstvo za okolje in prostor. Minister je rekel, da je v času, ko se je ta razprava odprla na odboru za infrastrukturo, okolje in prostor v maju 2019, naredilo konkretne korake. Ja, v bistvu jih ni. V šestih mesecih je konkretne korake naredil edino Zoran Janković. Da je ta projekt popolnoma neprimeren in da se nad županu popolnoma fučka za čisto pitno vodo, pa dobro opiše njegov naslednji odziv. Zbor krajanov Šentvid, kjer je bil tudi ljubljanski župan, kjer so krajani večkrat postavili vprašanje, lejte, ok, vodo tesno danes, ampak kaj pa čez 20 let, ko guma popusti, ko za gozde popustijo, kaj pa potem? Veste, kakšen odgovor so dobili? Kaj pa mene briga? Čez 20 let mene več ne bo. Na koncu je državni zbor že dolgo časa nevideno enotnostjo podprl sklepe za zaščito ljubljanske vode. 67 poslancev, torej več kot ustavna večina, je glasovalo za to, da se razišče kazenska in materialna odgovornost nosilcev projekta C0 in da se projekt, če bodo ugotovljene hude nepravilnosti, tudi ustavi. Nihče ni glasoval proti. Sedaj je žogica pri ministru Zajcu, ki edini lahko prepove izvajanje del. Zadnje dogajanje ob sprejemanju dvoletnega državnega proračuna je pokazalo, da aktualni oblasti ni kaj dosti do občin. Tudi 12 koroških občin je prikrajšanih za lepe milijone evrov. SDS je namreč predlagala dvig povprečnine v letu 2020 na 659,80 evra oziroma za 69,69 evrov več na prebivalca. Leta 2021 pa še višji dvig, to je za 79,80 evra več, kot je predlagala vlada. V tem letu bi občine prejele 668,10 evra na prebivalca. Ker amandma ni bil sprejet, sprejet pa je bil proračun v celoti, bodo občine v prihodnjih dveh letih dobile bistveno manj denarja, kot ga potrebujejo za svoje delovanje. Izračunali smo, koliko bodo v teh dveh letih zaradi tega prikrajšane koroške občine. Tabela kaže, da bi ob sprejetem amandmaju lahko koroške občine dobile precej več denarja za investicije in izboljšanje standarda prebivalcev na koroškem podeželju. Mestna občina Slovenj Gradec bi v primeru izglasovanega amandmaja v prihodnjih dveh letih prejela skoraj 2,5 milijona evrov več denarja. Občina Ravne na Koroškem skoraj 1,7 milijona evrov več. Dravograd več kot 1,3 milijona. Prevalje milijon evrov. Tudi manjše občine se ne bi pritoževale. V Črni bi povečali proračun za skoraj 0,5 milijona, podobno tudi v Mežici. V državnem zboru je potekala skupna seja odbora za gospodarstvo in odbora za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, na kateri so obravnavali domnevne nepravilnosti glede kmetijske ministrice Aleksandre Pivec. Ta naj bi bila upletena v več spornih projektov. V državnem zboru je potekala skupna seja odbora za gospodarstvo in odbora za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, na kateri so na zahtevo poslanske skupine SDS obravnavali domnevne nepravilnosti dela kmetijske ministrice Aleksandre Pivec pri projektu SRIPT in drugih projektih. Pivčeva je za delo pri projektu SRIPT prejela 35 tisoč evrov bruto honorarja.
Svojega dela pri projektu pa po poročanju Požareporta dejansko sploh ni opravila, vsaj v celoti ne, in da si je ob pisanju poročila in obračunavanju honorarjev nesramno prisvojila tuje delo oziroma opravljeno delo drugih sodelavcev na projektu. Pri tem naj bi po navedbah portala šlo za ponarejanje, krajo intelektualne lastnine in goljufijo. Zakaj so se dokumenti drugih avtorjev znašli v njenih poročilih, pa je Pivčeva s prstom pokazala na direktorico TGZS Klaudijo Perger. Poročilo je sicer eksplicitno podpisano strani Aleksandre Pivec. Torej, jaz bi želela najprej poudariti, da teh 35 tisoč govorimo o bruto znesku, torej po plačilu vseh prispevkov, davkov in pa tudi dohodnine, ne nazadnje, ta znesek pade kar krepko pod 20 tisoč evrov in se razdeli na obdobje približno 17 mesecev, torej ni to eno kratko obdobje. Jaz sem opravila za turistično gostinsko zbornico to točno tisto, kar je bilo od mene pričakovano in seveda to ni samo ustno svetovanje, jaz sem danes prinesla s sabo tudi gradivo, tisto, ki sem ga seveda sama pripravljala za potrebe sodelovanja z njimi, torej z trenutkom, ko so oni meni potrdili po posameznih pogodbah moje delo, so se tudi strinjali s tem, da sem opravila tisto, kar so od mene pričakovali. Upravni odbor Turistično-gostinske zbornice Slovenije je na to direktorico zbornice in koordinatorico projekta SRIPT Klaudijo Perger, nekdanjo poslanko SMC in nekajdnevno ministrico za izobraževanje, ki je odstopila zaradi plagiatorstva svoje magistrske naloge, razrešil, medtem ko Aleksandra Pivec ostaja ministrica za kmetijstvo še naprej. Pivčeva se je sprva zatekla k teorijam zarote in na Twitterju zapisala, da je kakor tarča nekoga, komur postajam osebno ali profesionalno moteča. Na to pa za medije pojasnila, da je njeno svetovanje zajemalo vsebine na področju poznavanja projektnih okolij na nacionalni in mednarodni ravni, nacionalnih in EU programov za financiranje znanstveno-raziskovalnih in razvojnih projektov. 35 tisoč evrov bruto honorarja predstavlja okrog 70% njene celoletne ministerske plače. Ministrica pa naj bi ta denar pokasirala brez kakršnekoli napisane in pisno oddane študije, ampak na podlagi ustnega svetovanja. Sporno je tudi, da je Pivčeva delo na tem projektu začela že kot državna sekretarka v uradu vlade RS za Slovence v zamejstvu, za kar bi morala imeti ustrezno dovoljenje Komisije za preprečevanje korupcije. Ljubljanski podjetnik Dušan Olaj pa je na Twitterju opozoril še na eno pomenljivo podrobnost. Aleksandra Pivec in Klaudija Perger sta pogodbo podpisali 16. januarja 2018. Le 4 dni kasneje, 20. januarja, pa je Pivčeva na TGZS že oddala poročilo o svojem delu. To je komentiral poslanec SDS Tomaž Lisec. Je očitno neko dejstvo, da očitno imamo ministre, pa tudi določene poslance, ki očitno premalo resno jemljajo svojo službo in lahko čez vikende ali pa tudi v delovnih dnevih upravljajo še določene druge storitve. Po mnenju poslanske skupine je delo poslanca, predvsem pa ministra, tako odgovorno, da bi se mu morali posvetiti 100%. V tej smeri smo tudi že predlagali posamezne zakonske spremembe, kajti dodatno oziroma dopolnilno delo po našem mnenju za tako pomembne funkcionarje ni potrebno, še manj pa smiselno. To pa ni edini sporen projekt, v katerega je vpletena ministrica Aleksandra Pivec, temveč tudi projekt separacijski in drugi procesi za nizkooglično, bio in krožno gospodarstvo ter trajnostni razvoj in se izvaja pod okriljem ZRS Bistra Ptuj. Traja od 1. januarja 2017 do 31. decembra 2020. Sofinancirata pa ga mestna občina Ptuj in javna agencija za raziskovalno dejavnost Republike Slovenije, krajše ARRS. Njen projekt je samo od ARRS prejel 177 tisoč evrov v 3 letih njenega službovanja kot državne sekretarke in zdaj aktualne ministrice. In kaj na to afero poreče ministrica? Jaz sem takoj po nastopu na funkcijo ministrice zaprosila za soglasje vlade, torej v skladu z 147. členom zakona o delovnih razmerjih je dovoljena ta dopolnilna zaposlitev na področju znanstveno-raziskovalnega in izobraževalnega dela. Jaz sem soglasje vlade prejela, torej sem na Bistri zaposlena po pogodbi o dopolnilni zaposlitvi in svoje delo v obsegu 8 ur na teden moram opraviti med vikendom
vikendi, delo pa je vezano popolnoma in samo na kabinetne raziskave, torej raziskave in pregled ter pripravo znanstvenih člankov in pa patentnih osnov, na podlagi katerih potem naša skupina pripravlja patentne predloge. Na politični sceni po izbruhu teh afer prevladuje prepričanje, da Pivčeva ne more več dolgo zdržati kot ministrica in bo morala oditi, so še poročali mediji. Domovi za starejše v državi imajo na voljo le eno prosto mesto za sprejem, to je v Radljah ob Dravi. Hkrati pa 26.244 prošen. Od tega jih 11.477 potrebuje takojšen sprejem. Iz podatkov skupnosti socialnih zavodov je tako razvidno, da bi v državi potrebovali okoli 60 novih domov za starejše, podobnih tistemu v Črnomlju, s kapaciteto 191 mest. Vrednosti teh bi bila okoli 400 milijonov evrov. Marsikje pa bi lahko kapacitete doma povečali z dograditvami, kar bi stvari še bistveno pocenilo. Tako pereče stanje na področju oskrbe starostnikov je posledica dejstva, da država že vsaj 10 let ni zgradila novega doma za starejše. Namesto tega zadnje vlade vodijo politiko podeljevanja koncesij, kar pomeni, da se zauzemajo za to, da bi bili domovi za starejše v zasebni lasti. Vendar pa je Računsko sodišče Republike Slovenije nedavno z revizijo ugotovilo, da je oskrba v zasebnih domovih dražja za 33%. O dogajanju v bosanskih taboriščih med drugim zloglasnem Vučjaku so razpravljali tudi v Evropskem parlamentu. Slovenske nevladne organizacije se zauzemajo za odprtje mej in neomejen uvoz moških, ki se nahajajo v bosanskih migrantskih taboriščih, kakršno je Vučjak. Nevladne organizacije, kot kaže, ne le da ne ovirano nadaljujejo s podbujanjem ilegalnih migracij, pač pa celo stopnjujejo pritisk na državo, naj ta odpre meje in tako omogoči nekontroliran vstop več tisoč ilegalnim migrantom, ki se nahajajo v bosanskih migrantskih taboriščih. Tako je veliko zgražanja povzročil daljši tekst v Večeru, kjer uvodoma trdi, da naj ne bi bilo povezave med ilegalnimi migranti in številom humanitarnih ladij. Vsekakor to nakazuje, da je večinoma naših medijev nadzorovanih oziroma je usmerjenih s strani trenutne vladajoče koalicije, kajti težave so, ljudje po meji se z njimi dnevno srečujemo, medtem ko v notranjosti pa prebivalci s tem niso seznanjeni ravno zaradi tega, ker mediji o tem ne pišejo. Ni manjkalo dolgo, preden so zapis v Večeru opazili tudi preko naših meja. Med drugim so članek povzele nezavisne novine in to prav v času, ko se nam po Evropi posmehujejo že zaradi reportaže portala InfoMigrants. Novinari tega portala so med drugim poročali o slovenskih policijskih patruljah, ki si na zahodni meji prizadevajo zadržati ilegalne migrante v Sloveniji, o polomljenih ograjah na južni meji in o ilegalnih migrantih, ki so nastanjeni v azilnem domu Vič. Ravno zaradi tega domačini smo dejansko nekako še bolj ogroženi, kajti nič se ne ukrene, že dalj časa se nič ne ukrene. Kakor kaže, vlada ne namerava rešiti te problematike. Kajti sprejemajo nobenih konkretnih ukrepov, tudi azilne zakonodaje ne spremenijo oziroma zaostrijo in to bo vsekakor v bližnji prihodnosti samo še večji problem, kajti če probleme daješ pod preprogo, te samo rastejo, ne pa izginejo. Kot so pravilno ugotovili tuji novinarji, večina samo zlorabi azilni postopek, si odpočije na račun davkoplačevalcev v zavetju azilnega doma, nato pa nadaljujejo pot naprej proti Nemčiji, Avstriji ali Italiji. Nekateri so kljub temu zadovoljni življenjskim slogom, ki jim ga vsakemu za slabih 2000 evrov mesečno uspemo zagotoviti slovenski davkoplačevalci in se odločijo ostati v Sloveniji dolgoročno, a ne kažejo interesa po integraciji. Drugi mediji tujina že vsekakor nas tudi redno obiskuje na mejah in opažajo te naše probleme, ki jih tu se z njimi sami srečujejo. Tako da tujini vsekakor ne dajemo s tem dobrega vtisa v Sloveniji in reševanju te problematike. Dejansko bo s tem Slovenija tudi na, kako bi rekla, na evropskih tleh samo še dodatno izgubljala na ugledu. Tako da zagotovo to ni dobro ne za naše prebivalce, ne za nasploh Slovenije v bodoče v Evropski uniji. Številke namreč vse bolj rastejo. Določene v
vasi migrante srečujejo tudi sredi belega dneva. Srečujejo jih tudi osnovnošolski otroci zunaj, ko se v večjih skupinah igrajo. Otroci se že nekako so seznanjeni s tem in začnejo domov k staršem teči, da nam sporočijo, da pokličemo policijo. To je recimo en primer, drugi primer je recimo, ko pridemo v zdravstveni dom na urgenco s starši ali za majhnimi otroki ali pa starejši, ko grejo in rabijo nujno zdravniško pomoč in jim reče tista ekipa, da morajo na teren, kajti dobili so klic, da morajo skrbeti ilegalne migrante. Tako da domačini, ki so dejansko davkoplačevalci, ki prispevajo v zdravstveno blagajno, ostanejo brez zdravniške oskrbe, medtem ko ilegalni migranti, ki pridejo brez kakršnih dokumentov, pa so celo prioritetno obravnavani. Zato je nezaslišano, da v večeru v nadaljevanju članka dajo prostor številnim marginalcem, kakršni izhajajo iz Združen Infokolpa, ambasada Rog, Filantropija in ZRC SAZU, da so se javno zavzeli za relokacijo migrantov iz BiH v Slovenijo. Včeraj objavljena raziskava javnega mnenja Medijane in Pop TV-ja je pokazala, da SDS Janeza Janše vodi pred LMŠ Marjana Šarca. Le teden prej nam je Nina Media za javno RTV pričarala obraten rezultat, velikansko prednost LMŠ pred SDS. Jasno je, da anketa ne odseva spreminjanja javnega mnenja ali kakšnih metodoloških razlik. Gre preprosto za ustvarjanje javnega mnenja. Vprašanje je le, kdo to bolj počne. Prejšnji teden je bilo očitno, da Nina Media, ki je spet v lasti Nikole Damjaniča, pred nekaj leti programskega svetnika Pozitivne Slovenije Zorana Jankoviča napihuje LMŠ in Novo Slovenijo, niža pa SDS. Težava je, da nobeni od teh raziskav ne moremo, kaj pride zaupati. Zmerjeni prve 4 mesece lanskega leta so namreč kazali, da je LMŠ, občasno pa celo SD, ves čas pred SDS. Na volitvah pa je SDS, LMŠ in SD prehitela celo v seštevku. Ker se maja lani ni zgodilo nič res dramatičnega, niso recimo med kampanjo zaprli Marjana Šarca ali Dejana Židana, kot 4 leta prej Janeza Janšo, je precej verjetno, da je šlo prve mesece za ustvarjanje in ne merjenje javnega mnenja. Na sedežu Ljubljanske univerze so predstavili rezultate mednarodnega projekta genomske analize človeške ribice oziroma proteusa. Sodelovanje s partnerji iz Danske in Kitajske je premaknilo meje znanega v znanosti. Na sedežu Ljubljanske univerze so organizirali novinarsko konferenco, na kateri so bili predstavljeni rezultati tehnološko zahtevnega mednarodnega projekta genomske analize človeške ribice. Te raziskave so za univerzo v tem času še posebej pomembne, saj Ljubljanska univerza v letošnjem letu obeležuje tudi stoletnico svojega obstoja. Hkrati pa so z najnovejšimi rezultati genomske analize proteusa naredili v tehnološkem smislu enega največjih prebojev v globalnem pomenu. Vsekakor je dejstvo, da gre za mednarodno sodelovanje, gre za pomemben znanstveno-raziskovalni projekt s pomembnimi rezultati in to je še en primer več, kako lahko univerza, v tem primeru Univerza v Ljubljani, prispeva k razvoju našega naroda, naše države. Univerza je za potrebe projekta sodelovala z raziskovalci z oddelka za biologijo Biotehniške fakultete v Ljubljani, Univerze na Danskem in Kitajskega inštituta BGI Research. Rezultati raziskave so plod dobrega leta in pol prizadevanj, v katerem so razvozlali genom človeške ribice, skrivnostne dvoživke, ki je simbol jamskega sveta in dolgoživosti. V tem trenutku je Univerza v Ljubljani, da tako rečem, lastnica največjega genoma na svetu in to ne kar enega genoma, ampak genoma človeške ribice, naše ikonske živali, ki simbolizira Kras, ki do neke mere simbolizira tudi Slovenijo in ki tudi simbolizira, bi rekla, človekovo upanje, kar se tiče dolgoživosti, ohranjanja in nekega sonaravnega bivanja. Univerza v Ljubljani ima 3 osnovne stebre delovanja, to so pedagoško delo, znanstveno-raziskovalno delo ter prenos tehnologij. Postavili so si tudi 2 strateški usmeritvi. Prva je kakovost, druga pa internacionalizacija.
Mednarodno sodelovanje je tako strateška usmeritev univerze. In izolirano DNA, izolacijo smo izvedli na biotehniški fakulteti, smo poslali potem kolegom na Kitajsko. Torej, nobena žival ni zapustila Slovenije, vse živali so ohranjene v naši zbirki, ker nam pridejo prav, ničesa ne zavržemo, tako da smo želeli čim bolj optimalno. Videli ste, da je bila tudi sestava genov po organih prikazana, se pravi, izolirali smo vse organe, izolirali smo nukleinske kisline in jih poslali potem na obdelavo v tujino. Na Kitajskem so s kombinacijo več različnih tehnologij, vključno z najnovejšimi tehnologijami, ki so jih razvili v okviru MGI, tako imenovana nanotehnologija, nova patentirana tehnologija, ki so jo prvič uporabili prav v primeru človeške ribice in na ta način prišli do dobljenih rezultatov. Sodelovanje s partnerji z Danske in z Kitajske je tako izredno pomembno, saj s povezovanjem premikajo meje znanega v znanosti. Gensko terapijo moramo razumeti kot eno obliko novega načina zdravljenja. In če bomo razumeli, katere mehanizme je treba spodbujati, bi lahko skrajšali čas hospitalizacije, zaraščanja ran, nadomeščanja tkiv. Ne ravno nadomeščanja celih okončin, to je ekstremen primer. Ampak že samo celjenje, po operativni postopki. Proliferacija. Razvoj organov, verjetno. Celic, ki so, zdaj imamo prosperirajo matične celice, čeprav z njimi prav veliko stvari zaenkrat še ne znamo zdraviti, ampak vemo, da je potencial za... Poznavanje genoma človeške ribice bi lahko razvozlalo marsikatero do sedaj še nerazumljeno vprašanje. Podrobnejše analize bi lahko ponudile odgovore na vprašanja o nenavadni evoluciji te živali, o njenih prilagoditvah na jamsko življenje, prav tako pa bi bolje razumeli gensko terapijo, ki je ključna pri dolgoživosti, razvoju ter celjenju organov po operacijah. Še več novic, zanimivosti pa tudi kolumen si lahko preberete na našem spletnem portalu nova24tv.si. Zato zdaj v studiju pozdravljam novinarko in voditeljico Marjanco Šajhar. Lepo pozdravljena. Ja, lepo pozdravljena, Saška. Lep pozdrav pa tudi vam, drage gledalke in gledalci. Na našem spletnem portalu nova24tv.si pa si lahko preberete, kako se šikaniranja sodnika Raduniča nadaljujejo. Namreč sodnik Radunič, to je ta, ki je razkril vse v zadevi Novič in pritiske nanj, ki so se izvajali, je namreč na bolniški, vendar pa si očitno po mnenju njegovih sodniških kolegov ne zasluži v tem času niti parkirne kartice. No, razkrivamo pa tudi to, kako je mladina napadla narodno zabavno oddajo na nacionalni televiziji. Očitno je, da jim ne diši nič, kar ima von po slovenstvu, kar spominja na Slovence in slovenstvo, tako da vabljeni k branju tega članka seveda močno argumentiranega. No, nikakor pa ne spreglejte niti članka o Angeliki Mlinar, namreč nova kandidatka za kohezijsko ministrico ni tako angelska, kot so bili recimo njeni piškotki. Namreč v tem članku naši novinarski kolegi razkrivajo, da je poslovala močno v rdečih številkah. No, naj vam za pokušino pokažem samo tole tabelico, kjer vidite, da je v bistvu v vsakem stolpcu vsaj ena rdeča številka. Več o tem pa kot omenjeno v tem omenjenem članku. No, nikakor pa ne spreglejte niti ostalih novic iz sveta, iz tujine, iz Slovenije, lokalnega okolja, zanimivosti. Pa, Saška, naj izkoristim še priložnost in povabim vas, drage gledalke in gledalci, k ogledu nocojšnje teme dneva v gostej pride poslanec SDS Franc Breznik. Hvala, Marjanca. Evropska pomorska misija za nadzor svobodne plovbe v Perzijskem zalivu vzpostavlja sedež v Združenih arabskih emiratih. Poglejmo še druge novice iz tujine. Francoska ministrica za obrambo Florence Parly je prejšnji konec tedna napovedala, da bo Evropska pomorska misija za nadzor svobodne plovbe v Perzijskem zalivu imela svoj sedež v Združenih arabskih emiratih. Et donc ici sera positionné un poste de commandement d'un
Tukaj bo poveljniški center z manjšim številom osebja. Od 10 do 15 jih bo, ki bodo predstavljali vsako izmed evropskih držav, ki bodo namenile sredstva in omogočile, da bo pomorska plovba po Perzijskem zalivu varna, kot je to le mogoče. Izjavo Parlijeve gre razumeti v luči konflikta, ki se je stopnjeval od maja letos, ko je prišlo do cele vrste napadov na naftne tankerje. Združene države Amerike in njeni zavezniki so kot krivca obtožili Iran, kar pa je Islamska republika zanikala. Francoska pomorska baza v Abu Dhabiju bo tako služila kot središče pomorske misije, ki bo v rokah evropskih držav. C'est une initiative que nous avons prise et qui n'est pas du tout séparée comme j'ai pu l'entendre. Gre za pobudo, za katero smo se odločili in se ne bo toliko razločevalo od ameriške, kot sem slišala. Usklajevali se bomo z Združenimi državami, saj hočemo, da bo vsaka članica zagotovila, da bo plovba v spornih vodah varna, kot je le mogoče. Prejšnje mesece je zaradi napetosti z Iranom že prišlo do povečanega števila resnih incidentov. Un certain nombre d'incidents graves au cours des mois précédents du fait de la tension qui existe avec l'Iran. Ministrica sicer ni razkrila, katere evropske države bodo sodelovale v skupni pomorski misiji, saj naj bi nekatere izmed njih čakale na ratifikacijo pobude v svojih parlamentih. Predtem je Washington v Bahrajnu že dal pobudo za podobno inicijativo. Večina evropskih zaveznic je sicer sodelovanje odklonila, ker so hotele rešiti leta 2015 podpisan jedrski sporazum z Iranom. Après l'attaque que a subi l'Arabie Saoudite sur deux de ses installations pétrolières, po napadih na dve saudski naftni rafineriji je ta zaprosila nekatere države, naj okrepijo njene obrambne zmogljivosti proti napadom brezpilotnih zrakoplovov in raket. Francija se je na poziv odzvala in bo poslala radar, ki bo izboljšal obrambo. Čeprav bodo sodelovali z Američani, pa je bila Parlijeva kritična do Washingtona, saj naj bi ameriška administracija zamudila trenutek za odgovor na provokacije, ki so jih pripisali Iranu. V Kopru se je ob šibki buri segrelo na 20 stopinj Celzija. Tudi na Krvavcu je bilo z 9 stopinjami topleje kot po nižinah in v notranjosti. Poglejmo si vreme, potem pa o sakeju, ki ga vse bolj uporabljajo v francoski kuhini. Jutri bo v notranjosti večinoma oblačno ali megleno. Na Primorskem bo sprva še sončno, proti večeru pa se bo zmerno pooblačilo. Najnižje jutranje temperature bodo od 2 do 8, najvišje dnevne od 7 do 9, na Primorskem do 16 stopinj Celzija. V sredo bo pretežno oblačno, na zahodu se bodo začele pojavljati padavine, ki se bodo popoldne širile proti vzhodu, v Pomurju bo še suho. Zapihal bo jugozahodni veter. V četrtek bo predvsem v zahodnih krajih še občasno deževalo, drugod bodo padavine postopno ponehale. Drage gledalke, spoštovani gledalci, ponovno dobrodošli v naši družbi. Gledate novice na Nova 24 TV. Večina ljudi misli, da je sake rižovo vino, a je njegov nastanek bliže pivu kakor vinu. In lahko bi rekli, da gre bolj za rižovo pivo kot vino. Sake nastane z alkoholnim vrenjem, pri čemer sladkor nastane iz škroba v riževih zrnih. Kot kaže, bo sake dobil svoje mesto v francoski kuhini. Someljejka se nagiba nad svoj kozarec in vdihuje aromo pijače, medtem ko ima v drugi roki žličko s kavijarjem in kumaričnim želejem. Kot pravi sama, je zveza hrane in pijače edinstvena. Okus je mlečen, ker gre za mlečno fermentacijo, zaradi česar se občuti sladkost, nekaj, kar je prefinjeno in ni izrazito močno, ampak dejansko podaljšuje okus. Pri meni marinade ne skrivajo okusov posameznih izdelkov, ampak podaljšujejo okus in ga celo malo nadgrajujejo. Vendar pa glavna someljejka ni zadovoljna z letnikom burgundskega vina.
V kozarcu ima sake pijačo preprostih Japoncev. Po njenem mnenju se sake izvrstno sklada s francosko kuhinjo. Temu bi utegnile nasprotovati številke, saj v Franciji vsako leto prodajo komaj 2,2 milijona litrov te žgane pijače. Poraba pa skokovito narašča za kar 160% med leti 2012-2017. Želim si, da bi restauracija postala prostor kulturnih srečanj. To imam kot francoska kuharska mojstrica v svoji krvi, vendar pa sem odprta za tuje vplive ter uporabljam proizvode, ki jih naše stranke trenutno ne poznajo ali pa se za njih začnejo navduševati. Naša dolžnost pa je, da jim posredujemo svoje znanje na najboljši možen način, ko smo ga tudi prejeli sami. Anne-Sophie Pic je navdušena privrženka sakeja, ki ga je najprej uporabila v svojih kulinaričnih kreacijah, preden ga je uvrstila na vinsko karto. Njenemu zgledu sledi vse več francoskih restauracij in barov. Poleg gastronomov in njihovih strank pa so svojo priložnost zavohali tudi podjetniki, saj se je v državi že začela proizvodnja francoskega sakeja. Sake je kameleon, ki se izvrstno sklada z belo ribo, seveda školjkami, lupinarji, jajcem, ki ga je težko povezati s čemerkoli. Albumin. To je komplicirana tekstura. Sake je v Franciji postal priljubljen pred 20 leti, ko so zaradi mode sušija Francozi začeli konzumirati tudi več sakeja. Kot pravi strokovnjak za sake Sylvain Huet, se bo njegova poraba v naslednjem desetletju povečala za 5-krat ali celo za 10-krat. To je bilo vse, sledi oddaja Dialog, te pa bo sledila oddaja Tema dneva. Drage gledalke, spoštovani gledalci, gledali ste novice na Nova24 TV. Hvala za pozornost, ostanite z nami še naprej.